Ja, torej, taktilna karta je v bistvu za slepega zelo uporabna stvar. Še posebej pride v poštev v večjih mestih, za katere so te karte narejene. To sem mislila s tem, ko sem rekla idealno, kajti žal ni za vsak kraj, nimamo taktilne karte. Dobro je, da si slep, preden gre na pot, pot ogleda na karti. Ideja za karto je prišla zaradi tega, ker se mi zdi, da po Ljubljani, kljub temu, da je veliko stvari prilagojenih, je fajn, če ne poznaš okolja, da veš, kam greš lahko na WC. Mi je fino za tujce, da vejo, kam se lahko obrnejo oziroma kam lahko sploh grejo. Pač pogledaš na karto, tudi katera pot je prehodna in dostopna. Pri hoji slepega v prostoru so pomembni trije pojmi, in sicer orientacija. Orientacija pomeni, da slepi ve, na kateri točki se nahaja in v kakšnih relacijah je do ostalih točk v prostoru. Navigacija pomeni, da pozna pravila oziroma navodila, kako bo z ene točke prišel na drugo točko. In pa mobilnost. Mobilnost pa je pravzaprav pojem, ki je kompleksen in vključuje orientacijo in pa navigacijo in pa še gibanje lastnega telesa v prostoru. Kakovostno oblikovanje, dostopen prostor je temeljna pravica nas vseh. To je zapisano v Ustavi Republike Slovenije tudi. Zato smo s projektom razstave Odprte hiše Slovenije oziroma Ignoranca enako tema enako ovira želeli spodbuditi zavedanje o pomenu kakovostnega grajenega prostora za nas vse.
Ko zremo v prihodnost, lahko zremo tudi v zvezde. Zato smo se na Geodetskem inštitutu odločili, da zvezde oziroma zvezde približamo tudi slepim in slabovidnim. Tako trenutno izdelujemo karto za slepe in slabovidne z zvezdi našega osončja. Ko govorimo o prihodnosti, smo praktično že v njej. Največja želja slepega je, da bi vozil avto. Google je to možno že preizkusil, saj je testno 100 vozil vozilo brez voznika. V prihodnosti lahko pričakujemo izjemno veliko novih tipal, ki bodo v pomoč slepim v mobilnosti. Druga stvar, kjer pa jo pričakujemo, je pa vrsto novih metod, ki se jih bo slepi tudi moral naučiti. Seveda pa brez bele palice in lastnega presojanja položaja v prostoru in pa lastne odgovornosti za svojo mobilnost ne bo šlo. Naša letala so tako elegantna in nežna, da so nežna že za normalen človeški dotik. Občutljiva slepčeva roka pa jih dojema kot eno samo poezijo. Premraženo mesto, lahko pomagam, si me vprašal, preden sem stopila na cesto. In ko si me prijel pod roko, se v meni prebudil, je ognjenik. Koža je kožo sorodno iskala, ljubezen na prvi dotik. Svoji temi